Izven lepe Slovenije, res prisrčen pozdrav. Spoznali bomo župnijo Žužemberk, nekaj bomo rekli tudi o Drinskih močenkah, o župniji Ajdovec, pa za začetek bi bilo dovolj. Morda kakšno besedo našim gledalcem, če bi se gospod župnik Janez nam kratko predstavili. Čeprav vas moram po pismih sodeč povedati, da vas imajo ljudje radi in so nekaj vas si prisvojili, če lahko to besedo povem, po celotni Sloveniji vas zelo radi gledajo. Torej,
Jaz sem tukaj od leta 2007, prihajam iz župnije Vače in Beče, ker sem je tam 14 let. No in ko sem pa ugotovil svoje starostje in potem seveda, ko je bilo ustanovljeno Škofijeno mesto, kamer je teritorijalno tudi pripadal, sem se podločil na posebno prošnjo novomeškega škofa in tudi generalnega vikarja, no in sem prevzel potem to župnije Ajdovec. Rojen sem 14. novembra 1943 v najhujši vojni vihri in takrat je imel tudi novo mašo moj rojan, gospod Janez Kmet, ki je bil novo mašo naravno moji rojstni vasi Sela pri Šumberku in me tudi krstil med prvimi. No in seveda najprej sem se odločil za ta duhovniški poklic tako, da, ker sem spremljal svoje domače duhovnike, podlipnik Jožefa ali Josipa, kot se je res on zmerem podpisoval, svetniški mož, ki je bil 47 let v selu pri Šumberku, potem posebno pa Max Ravnik, je bil potem župnik Beli cerkvi, pa tudi umrl in pokopan. No in sem šel potem v semenišče in potem gimnazijo v Zagreb in sem našel tako do 4 leta v gimnazijo. Tam so bili glavni profesori, stari, izkušeni jezuiti z nekaterimi tudi odličnimi kristijani, ki so bili pa civili. Pred koncem te zadnje četrte gimnazije sem bil poklican vojak v štip. Torej so potem pa že vsi tisti moji stari borci, ki če vem, kaj pomeni štip, pa slanc, neko nič ne vem. In pravi šuti, drbi in pati, ker je res to posebej kazenski polk. No, in potem, ko sem se vrnil, sem pomogel na hitrem, po hitrem postopku tudi napraviti še skončati četrto gimnazijo in pa tudi maturo. Torej, na zagrebški, na medškofijski srednji šoli. No in potem seveda pa 5 let bogoslovje v Ljani, potem sem od 4. julija 1961 pa novo mašo in po novi maši pa še 6. letnik. No in moja prva služba je bila potem v Žužemberku, kjer sem nadomeščal 2,5 meseca župnika, ki je šel v Kanado in Ameriko, da bi nabral sredstev, da bi zidal novo cerkev, kar pa nikakor ni spustila tedanji oblast, posebej zveza borcev in ostali, ki so bili prepričani ateisti oziroma proti cerkveni možje in ženije. No in potem po tistih parih mestih sem šel pa za kaplana za eno leto v sosedno župnijo Dobrnič. Takoj po tem letniku, eno leto, ko sem bil kot nekakšen semeniški duhovnik, sem šel pa za 3 leta v Smlednik za kaplana in potem seveda za eno leto, pa še v Šmartno priliti, ker bi mogel biti tam tudi župnik, ker sem mu že vse tele dokumentacijo in torej škofije, da bi prevzel župnijo, še Šmartno priliti in še tudi Javorje priliti. No, to smo se potem dogovorili tako, da se je prevzel pa še Šentjanšno Dolenjskem in tam pa ostane recimo Šmartno priliti še naprej za župnika in dekana gospod Vinko Šego, ki smo ga prejšnji teden pokopali in je svetniški mož. On je bil star že v 97. letu in je samo eno leto in pol bil v pokoju tam v duhovniškem domu, lepi pod Ljubljani. In kljub temu, ko sem ga obiskal pred par meseci, je rekel prav zelo nerodno mi tle, ker sem brez posla, in bi pa rad vsaj kam spodoče kam šel. Torej in duhovnik, ki je bil še 96 let star. Zdaj bi bil čez par tednov bi bil pa obhajal visoki duhovniški jubilej železnomašnik
To se ni zgodilo, ker je bil Marotka Pink zadet in bo potem to svojo železno mašo slovil pri velikem duhovniku nebesih. No, toliko, se pravi, potem sem pa šel pa iz Šentjanža po 17 letih pa na Vače, ker sem bil župnik 14 let in šel so upravljal župnijo Pečer. Potem pa sem pa že na začetku povedal, da sem šel pa v novo meško škofijo in sem tukaj že, zdaj bo vsak čas 6 let, kar to župnijo upravljam. Odlična župnija, še odličnejši tudi farami in seveda skupaj skušamo res, da bi to duhovno polje obdelovali kakor toliko pošteno in povesti. Jaz bi še naše gledalce povabil na krščanski strežnik RKC, kjer si lahko te dve zanimivi oddaje o župniji Ajdovec tudi pogledajo in jim ne bo žal. Kakšen je bil trip zgodovine župnije Žužnberg in komu je cerkev posvečena? Torej, jaz sem doma iz župnije Silo pri Šumberku, kjer je sosednja fara Žužnberka. Žužnberg je že v 12. stoletju imel bogoslužje in cerkve bila posvečena svetu Janezu Krstniku. V 14. stoletju pa so potem, da zgradili drugo cerkev in je potem so pa cerkev posvetili svetima Mohorju in Fortunatu. In tukaj letos je zanimiva obletnica, ker bo 550 let, odkar se je župnija odcepila od Dobrniča, in tako, torej, da izslovi veliko, veliki jubilej. No in najhujše za tole župnije pa je bilo medvojni, še hujš pa povojni čas, kjer so župnišče 24. decembra 1943. požgali. In sedaj seveda čudovito, to res župnišče, pa dvorana, pa je bilo še različni drugi prostori za kaplane in tako dalje. Vse to je šlo v ogen v nič. No, naslednje leto, 4. maja 1944, pa so potem pa požgali farno cerkev, to je bilo 4. maja, in tudi cerkev na Gornjem vrhu svetega Lenarta, ki je tam, kjer je sedaj veličasten spomenik torej borcem, partizanom, ki je pa to še zelo vprašljivo in tako dalje. No in kaj sedaj? Župnik in dekan je bil tedaj Gnilovec Karl. Njegov kaplan pa je bil Vinko Šega, katerega se že prej omenil in je res bil 6 let, da bo skupaj, potem 52. leta pa pride tisto najhujše, ker sta oba šla v arest za 20 dni. 20 dni pa se potem povečalo, torej dekan je bil obsojen na smrt, Vinko Šega, ki bi tudi kaplan, pa na 5 let torej ječe. No, evo, za gospoda Vinka je to znano, ki je napisal to prečudovito knjigo, kjer popisuje vse te stvari in dogodke naslovom in dano vam bo tisti čas. To je sila in imenitna knjiga, ki živo pričuje grozotno stanje tadaj, povojno predvsem. In pa istočasno je bil tako poln ljubeznivosti, odpuščanja, nikjer ni nečkaj kritizirali hudograjo tele, ki so vse to napravili toliko gorja, ampak je rekel, molim, da mi se tudi ti ljudje potem vsaj ob koncu življenja zveličali, če jih ne bi že zdaj bil v tem življenju, pa vsaj da bi se videl v večnosti. Torej dekan, smo rekli, Milovec Karl, je bil pa seveda potem, ki je bil nasprot obsojen, potem pa pomiloščen. In je bil zadnje leta pa na Olševku, tam, kjer je potem do smrti moral biti po kazni. Nismo bod nikamor ga imeti, ne? Bog varil Žužnberg. No in
Potem seveda pred takrat po vojni, ko je bila ta cerkev zažgana farma in na golem vrhu te cvibel, so pa hitro začeli uporabljati pa cerkev svetega Jakoba, ki je bilo pa na trgu Žužemberku. Ampak so hitro res zabranili, tedanje po vojno oblast zabranila in tisto cerkev tudi razlastila oziroma je nacionalizirala. Kako se pa spomnite, gospod župnik Janez, slovesnosti pri vas ob razglasitvi drinskih mučenk? Je to bilo za našo dekanijo in celotno škofijo, kar ljudskega pomena, še celo več še za metropolijo Ljubljansko. Tukaj so bili iz te škofije zbrani, slovesnosti je bilo sam kardinal, in prišle so tudi sestre Božje ljubezni iz Bosne in Hercegovine. Bilo jih je kar skoraj cel avtobus. In najprej seveda na uro pred tem so bile različne proslave, govori in molitve, meditacije in tako dalje. No potem pa glavno pa samo bogoslužje, ker je govornik omenil glavnem smisel teh drinskih mučenk. Torej, skoraj vemo vsi že bolj ali manj, da so te sestre bile potem na poseben način mučene od teh četnikov in so potem res tudi bile na tem, da bodo res, da jim bodo storili silo. In je ta glavna res sestra bila toliko junak in je rekla, pojdimo kar skozi okon in skočimo dol. Ena se je precej ranila, potem druge so komaj lezle za njimi in tako dalje. No potem so jih pa tudi na poseben zločinski način izrabili in ubili. Potem pa vrgli tam zdravno tista drina, kaj je želo, tista voda, ne, reka. No in naša dekanija se je pa še na poseben način pripravila z posebno devetdnevnico ali pa tridnevnico, kakratera župnija, da so potem skupaj, še potem z dekanijeno mesto, ki ima tudi dekanijeno mesto pa svojo mučenko, to je bila pa Krizina iz Šmarjete, fara Šmarjeta. In tako je vsaka župnija ali dekanija imela svojo res obveznost na preslavju, pri prošnjah, pri različnih opravilih in to. Ne. Torej, tako da je bil to za nas en izreden čas milosti, spodbude in tudi veselje, da imamo res v naši sredini tako herojske redovnice, sestre. Torej, poleg treh drugih so bile dve naše Slovenke. Nam je še posebej pri srcu naše domačinka, seveda Antonija, ker je bila sicer rojena v župniji Hinje, Malolipje, kamor danes spada Malolipje pod Žužemberško župnijo, ali od 60 leta naprej starosti pa je pa dokler ni šla v samostan za redovnice, k sestram Božje ljubezni, je pa tukaj bivala. Posebej seveda je bila nagovorjena od ene dane sorodnice, ki je bila tudi redovnica, da se je odločila potem za tole res pot redovništva. Bili so bili revna družina, kar precej je bilo otrok, potem seveda so starši enkrat tedno moro, drugič drugi, tako da je ostala pravzaprav sirotinja in so je potem te pastrici prevzeli na svoje rame, na svoje oskrbo in je res lepo potem tudi dočakal tisti sreče dan, ko je šla lahko z redovnice v Bosno. No, prej sem že povedal, da bo spomin na to redovnico, mučenko Antonijo,
dekan, župnik v Žužmarku dal delati poseben stranski oltar, ki bo njej posvečen. Mi pa smo tudi v lanskem letu, pa tudi eno kapelico so posvetili tudi tej sestri Antoniji. Sliko na olju je napravil pa domačin, umetnik Martin Blatnik, znan po mnogih drugih slikarijev že. No in tako, seveda, mi smo pa tudi v naši župni Ajdovci, imamo pa zelo vidno tudi naslikano, upodobljeno na platnu, se pravi, kjer je oltar, glavni oltar, sicer oltar samo eden zaenkrat, ne? In tako nam je pravzaprav vsakikrat, ko prijemo v cerkev, ko sem presveti maši, lepa spodbuda, da jo prosimo za milosti in Božji blagoslov po naših družinah in tu istočasno prosimo, da bi čim prej bile te mučenke prištete k svetim, svetnikom. Kakšne, morda ste bili na katerih slovesnosti, ali pa Sarajevo, ali Šmarjeti? Ja, v Sarajevo sem bil, ja, telo tudi jako slovesno. Tam seveda smo podoživljali še veliko več kot tukaj v Žužemberku, če je bilo že tukaj imenitno. Tam, kjer je bila zbrana pravzaprav celotna, rekel, cerkvena srednja iz nekdanje Jugoslavije, in v tej veliki dvorani, kjer smo se zbrali v svetem bogoslužju. Tako da, in tudi kar nekaj naših predstavnikov z naše župnije je bilo tam celo aktivno udeleženih, ko je bilo že zvečer pred te veliko slovesnosti, a posebno molitev v te cerkvi, kapeli teh sester, kam spadajo drinske mučenke. Tako da je bilo to res skoraj nepopisno, imenitno, lepo in doživeto in upam, da se je mrsi komu le utrnilo misel, poglej, kaj pomenijo tako preproste dekleta, kmečko glavnim, a ne, in so tako bile junaške in da jih so potem dosegle s čast oltarje kot mučenke. Za takšno stvar človek mora biti zelo pogumen in imeti zelo gorečo, globoko vero in molitev iz srca. Ja, brez tega, brez vere v Boga in res tega prepričanja, bi kaj ta skoraj ne mogli storiti. Ne? Ja, spoštovane gledalke, gledalci, zapela eno izmed pesmi Drinc Močenk, pa in prisluhnimo. Živjeli ste za Boga družbi kćeri Božje ljubavi, ljubeći bližnjega svoga, po mjeri srca Krista uskrsloga, u svakom čovjeku prepoznale ste Božji pečat, svima su bila otvorena vaša vrata. Sestro Berhmana, Jula Bernadeta, Krizina Antonija. Molite Boga za vjernost do kraja, da prepoznamo Krista poput vas. Sestro Berhmana, Jula Bernadeta, Krizina Antonija.
ljubeći bližnjega svoga. Po mjeri srca Krista uskrsloga, ljubile ste Boga više od života svoga. A sad vas vjenac resi pravednosti u dvorima nebeski. Sestro Berhmana, Jula Bernadeta, Krizina Antonija, molite Boga za vjernost do kraja, da prepoznamo Krista poput vas. Sestro Berhmana, Jula Bernadeta, Krizina Antonija, prepoznamo Krista poput vas. Da prepoznamo Krista poput vas. Da prepoznamo Krista poput vas. Gospod župnik, kako pa vidite starejše občane? Znamo v tem času imeti pravilni odnos do starejših ljudi, spoštovanja. Kako vidite te stvari vi? Pri naši župniji, zdaj že ne par let zaporedoma, imamo posebno nedeljo in svetomašo za ostarele, bolne in invalide in so zelo veseli, srečni, presrečni, kdor li more priti ali pa da jih pripeljajo, da se srečo najprej pri sveti daritvi v cerkvi, potem pa tudi po medsebojnim pogovorim klepetu po maši in pri tem skromnim zakusti, ki jim ponovati damo. Ne? No in razen tega seveda vsake propitke pa se hodi, duhovniki hodimo obhajati, takšne, ki ne more redno k maši hoditi v nedeljah in praznikih. In tudi danes se šel enega očeta obhajati in je sam izrazil že večkrat željo, a ne kar, kdaj se domisli, pa pravi ženi po domačem, ja lejte, pravi sem tako, se čuti ne umoril, daj, jaz se noben ne spomni, da bi poklical župnika, a ne, čeprav sem že večkrat bil, a ne, in hoče, neč moški in je tako rezen človek, a ne, točno ve, to je bolezen, ker verjetno ne bo več je mogel premagati na meko, vsaj da bi hodil sam lahko, ne. In čuti potem veliko veselje, notve tolažbo in bogatstvo, ko ga pridemo obhajati, ko se malo pogovorimo in to njemu pomeni zelo veliko. In zato bo treba seveda, da bi mi duhovniki in pa tudi ostali farani, posebno ljudski svet, vodili račun teh ljudi. Da ne bi bili zapuščeni in pozabljeni, ampak da bi imeli zavest mi vsi, da so takšni bolniki lahko veliko duhovno bogatstvo, tako za nas molje, ko za nas tako in naško prenašajo svoje tegobe, bolezni in tako dalje. Gospod župnik, kaj bi pogrožili na srce naših gledalcev? Redno prenašajo nedeljsko bogoslužje, počasi celo po televiziji, kde je kašno svetomašo prazniki in oni sledijo in se čutijo povezane z Bogom in vsemi farani. Tako da je potem to predvsem lahko tudi v duhu, lahko prejme tudi kakor duhovno obhajilo. Seveda potem, ko duhovnik pride, posebno o praznikih, prvih petih, kateri oni to sami želijo, pa lahko tudi prejme presvetorešnje telo. To je zelo koristno za vse te ljudi, torej, ki so bolni, invalidni ali so na en ali drug način onemogočeni, da bi lahko prišli k sveti maši in zakramentom. Dragi prijatelji, kot ena velika družina oddaj pod poti, bi morda lahko pomenil, katere pravzaprav možnosti imajo slovenski gledalci, pa tudi tisti, ki nas lahko spremljajo preko svetovnega spleta na krščanskem strežniku RKC, katerega tudi vidite na televizijskih ekranih.
izpisanega, lastniki Škofovska konferenca v Ljubljani. Lahko spremljate tudi Radio Mir Međugorje. Televizijo Poti, Medija Mir Međugorje, Padre Pio TV, Televizijo Vatikan, Televizijo Fatima, Televizijo Lourdes. Na njej lahko tudi spremljate našo televizijo Pot Poti. Verjetno lahko Bog na svoj način preko duhovnikov, katerim sem tudi hvaležen, in pravzaprav po Božji milosti so te oddaje tudi nastale in tako tudi je ta oddaja, tako sem tudi spoznal gospoda župnika Janeza pred časom, tako smo prišli v župnijo Ajdovec, morda, če ne bi bilo Božje previdnosti Boga, verjetno, te oddaje tudi ne bi nastale in sem tudi Bogu hvaležen za vse gledalce in v Sloveniji in tujini, ki so do nekle nas spremljajo, gledajo. Mi se bomo kot televizija Poti trudili, da bodo stvari oziroma vsebine krščanske, duhovne, morda tudi vsebinsko še boljše in tudi gledalce prosimo, da do nekle saj en oče naš, ali pa tudi lahko tudi več pomoli za nas in naj Bog povrne za vse dobro. Kaj bi pa položili na srce našim gledalcem oddaje Pot Poti, gospod župnik Janez ob tej koncu te lepe zanimive oddaje in vedno, ko prihajamo k vam, so nam te dedinske mučenice vedno do nekaj nas nagovorijo. Ja, kaj je najvažnejše v tem, ne, ko se spominjamo, čitamo in poslušamo o teh mučenkah, torej je prav, da se zavedamo, kako so te mučenke res postali tiste mučenke, Kristusove veste, da bi se radi potem njim priporočili v molitvi, potem priporočili svoje družine, starši, potem pa, da bi tudi kdaj radi poromali v tiste kraje, kjer so te naše, predvsem slovenske mučenke, drinske mučenke, že živele, delale. Predvsem torej naša mučenka Antonija, ki ima v glavni, kot sem že rekel, oltare na sliki jasno upodobljeno svojo osebnost, torej potem pa tudi ko imamo na poseben način še ena kapelica, ki je tudi so posvečena njenem spomenu in mučeništvu, potem pa tudi v Žužemberk, kjer bo novi oltar stranski posvečen tej blaženi mučenki Antoniji in ostalim drinskim mučenkam. Torej gotovo, to je najvažnejše, da smo povezani v molitvi, z molitvijo med seboj in pa s prošnjo. Naj bi kri teh mučenk tudi bilo bogato notranje duhovno poživilo tudi za naš slovenski narod, za naše slovenske družine. Pustili smo Jezusovega duhovnika, gospoda župnika Janeza. Jaz se vam, gospod župnik, iz srca v svojem imenu, v imenu naših cenjenih gledalcev, zahvaljujem za besede, ki ste jih podelili z našimi gledalci. V življenju vam želim obilo Božjega blagoslova in naj bo vam dobri Bog velik plačnik v večnosti za vse tisto dobro, za vse tisto, kar ste naredili temu malemu kmečkemu človeku. In naj vam Bog še da veliko zdravja in milo Božjega blagoslova, katerega pa zelo radi delite med ljudi in bolnike. Torej, ljudje, se vam lepo zahvaljujem za tako res veliko požrtvovanje. Nekdo vedno išče me,
Nikdo vidno išče me, nikdo išče me, nikdo išče me, nikdo vidno išče me. To je Jezus rešenik, to je Jezus rešenik, to je rešenik, to je rešenik, to je Jezus rešenik. Mojem srcu biva on, mojem srcu biva on, srcu biva on, srcu biva on, mojem srcu biva on. Nikdo vidno išče me, nikdo vidno išče me, nikdo išče me, nikdo išče me, nikdo vidno išče me. Lepo vas pozdravljamo iz Škofije Novo mesto v župniji Ajdovec. Za tistim lepim starim krščanskim pozdravom hvalim Jezus in Marija do naslednjega snidenja v vaši domači oddaji Pot poti.